A ovo, ti još cijelo bojdu, kad testiramo nadam pojavio svega. Stvar 22, David Uranka. Tko je in? Dobrodošli, to je stvar, jesam Južan, ampak to sploh ni važno. Kad ti z nami danes tukaj igralec, voditelj, vrhunski športnik, maneken, časi. Instagram fejmič, v glavnem, David Urankar. Živel. Sem ful počaščen, da si me povabil. No, ker človek pošle 20 mailov, pošto, pa mi počas hratelj jasno, zakva si tako slaven. Malo me boli, da je 22-ta, če učteješ uni, ki so se ponavljali. Sem pa vesel, da so se vmes že nabrali lajki pa followeri, tako da to pa je dober. V glavnem, zakva si ti danes tukaj, da nova preč bluzila? Tako, jaz sem slišal, da greš vsakič po dobro jutro, da greš te na burger. Res je. Ljudje nas čuden gledajo, ker dobro jutro se konča ob 11-ih in mi bi ob 11-ih že jedel. Najbolj, da kar začneva. Začniva. Se pravi, testiramo Larsen Sven Larsa in jaz imam hud burger, pač hud burger. Rečk se ne bo letila, to. Imava hud burger navaden, imava Larsa, približen enak burger. Na kaj vse gledaš ti, ko izbiraš burger? Najprej ga treba odpreti, ne. Če ga vzameš za sabo, ne, zdaj tukaj vidiva eno lukenco, je bil preboden. To zelo pomaga, če ješ ne sam s prsti, ampak tudi z vilco pa nožem. Zaradi tega, ker se ti solata pa meso pa vse omakce ne premikajo. Tista zastavca, jaz jo ne odpustim. Do zadnjega grižljaja. Jaz sem eden tistih, ki ven da, ker se skozi bojim, da mu grizno v tisto. Ja, noter odlesen. Ja, si predstavljaš? Pri zobu noter odlesen. Prav, v tem ne dobiš ven, ampak se ti zalom. Treba mi nadaljevati, kjer zgleda večji. Ga lahko, dej vas vagat. A to imaš za steroide vagat. Ok. 305. Taki, da ne bojo rekel, a veš, ne, 2 grama sta ostala. Ja. 268. To pa je razlika. To je pa kar, čakaj, se dej vas to zapisati. Hud, Lars. Teža? 269 pa 305. Kaj imaš ti raješ, teži ali lažji? Ja, odvisno, koliko sem lačen. Jaz sem vedno, imam raješ manjše porcije. Finger food. Pa na prvi pogled, kako se nam zdi? Prav, tale je, zdaj tako zelo grobo, ne, 10. 10 centimetrov? Slabih 11, no. Da ne bomo preveč komplicirati. Solata, omaka zgleda zelo podobna. Takole, lej, jaz predlagam, da prereževa. Obasta. Glej, fantastično zapečeno meso. V makce mislim, da ima Lars celo malo več. Ni tako lepo postavljen bil, ne? Ja, dober, sam to so pa tudi midve že malo. Ja, da so ga že midve, čeprav. Sam ga že malo monterala, ne? Prerez, oba lepa, ne? Urejen, negovan. Čak, kako, najprej? Oba enega. Začneva s hudom. Meni je všeč ta bombetka, ki jo imajo oni, krompirjevo testa. Za sladi, tako. Ampak kaj pa ti, kot s temo reče, maneken? Model, kot zgledaš fitness. Hvala, tudi ti dobro zgledaš. Večkrat pokazati. V eni fazi je bilo kar preveč burgerjev in sem mogel malo zabremzati. A ovo, ti už celo bojdu, kad testiram, bo nadam pojavio vsega. Ti si kao pršel na free lunch sem. Dobar, vredo. Dej, čak, ne smiješ se nasitati, kad poboš noš objektivan preta drugem. Dej, greva zdaj še na Larsa. Jaz bi rekel malo bolj kečapi. Kruh. Malo slabši. Je vredo, ampak... Put je boljše, ne? To je boljše. Kako je naslov tvojega kanala na YouTube-u? YouTube-u! Sem se drugače napiše. Škaj mora obvezno povedati, da je to popolnoma neodvisen test. Sem hotel reči, sama sva kupila burger, ampak bi bilo to laž. Da sem jaz v banku, v glavnem, independent test je. Meso je dober. Tako, kaj si rekel, malo kečap postane. Kruhast je. Niso se toliko potrudili pri bombetki, ne. A se nama zdi, kjer da je presuh ali pa preveč pocas? Meni se zdi, da sta oba kar okej, ne. Da sta optimalna. Kruh je hud boljši. Hud boljši, ta je mislep, ni pa, ja, to. Se kar strinjava. Se strinjava o tem, ne. A ti je cool, da je solata noter pa ta košček paradajza? Ja. Še posebej, če je dober paradajz, ne. A lahko rečeva, da z nobenim preveč ne zafrkneš? Ne. Kaj pa cena? Hud je 4,50, tu ne pa 4,80. 30 centov za... Ja, malo težje. Da oba burgerja, kljub temu, da so jih pojedla 10 minut potem, ko sta bila narejena, 15, sta bila dobra. In, Janeč, seveda, ta video lajkajte, delite, čimprej šerite. In to je to. Sam še to, tukaj se naročiš na YouTube kanal Joco Hud, tukaj gledaš stvar dalje. Ker ti je všeč. Ja.